Že klepetajo, pa sploh še začeli smo. Danes boste spoznali, kakšne bodo energije v mesecu juniju. In evo, 1. junija smo mi kar v akciji že za žerjavico, torej tradicionalna hoja po žerjavici. 31.5. sem napolnila svojih 31 let in je to en tak dober začetek. Sicer pa že se veselimo in odštevamo dneve do odhoda na Iž. Počitnice, torej na Ižu se nam bodo začele kar hitro in sicer od 8. do 15. V tem mesecu pa tudi odhajamo, naša skupina odhaja na šolanje, izobraževanje v Rusijo k dr. Korepanovu. Že se polnijo mesta tudi za potovanje v Dolino Bosanskih piramid, ki bo aktualna torej v avgustu in pa veste, da kmalo odhajamo tudi v Sibirijo in seveda kmalo odhajamo tudi v Peru. Koliko enega dogajanja takega in drugačnega in čas je, da pogledamo, kakšne bodo energije. Evo, malo balončkov. V upanju, da bo balončkast mesec. V moji družbi poletno razpoloženje. Tanja Glažar, Feng Shui svetovalka, potem Tina Orov, Jyotiš, indijska astrologija in karmična diagnostika Aleksandra Drole. Lepo pozdravljene, drage dame. Kakšen bo tale mesec, Aleksandra? Juni mesec predstavlja smisel našega življenja. Se pravi, v karmičnem pomenu bo treba pogledati, kam pluje naša barčica, kam smo zaplavali, kakšne so bile tiste izbire. Evo, tole nekako, pihant v to smer, kamor mi hočemo. Zelo pomembno je, da pač smo družabni, smo gostoljubni, ker tudi skozi druženje, skozi zabavo, najdemo nek svoj smisel v življenju, če ne je vse skup samo tako. Črno-belo, ne? Črno-belo. Manjkajo barve, manjkajo okusi. In to je zelo pomembno. V prvi tretjini meseca je, tako kot sem rekla, da smo družabni, da smo samopožrtvovalni in da ne čakamo, da bo kdo drug nas premaknil iz mrtvega mesta, ampak da sami naredimo ta korak, ta vzgib. Odlično, hvala lepa. Hvala. Tina, še vedno ta kombinacija, o kateri si govorila že mesece nazaj, še vedno torej traja in bo trajala do meseca oktobra. O kakšni kombinaciji govorimo? Kombinaciji Saturn-Ketu. To je kombinacija, ki je malo bolj stresna. Jaz sem že rekla, že aprila sem govorila, maja sem govorila, za junija lahko še enkrat ponovim, da naj oni, ki še ni naredil, ne naredi inventuro v svojemu življenju, naj izrazi svoje čustva, naj pridejo na plan, ker če imamo mi neko čustvo potlačeno in če se ga ne izrazimo, ne bomo se dvigali na drugi nivo v življenju. Ne bomo. In dokler mi tega ne pogledamo in si ne priznamo, bomo bili na isti točki. Zdaj je pa odvisno, ali bomo šli naprej ali ne. Ampak se mi zdi, da se trendi dogajajo in odvijajo v tej smeri. Ne vem, če ste ve opazile, mislim, da se je bolj v špansko govorečih deželah začelo. Ne vem, kako se točno imenuje, ampak en izziv, kjer se slikaš v naravi, ko je veliko smeti v zadi in potem naslednja slika je dejansko, ko si že vse pospravil in lepo je že v smeteh in dejansko na tašen način je nek nov izziv, trendi izziv za mlade, pa še dejansko se pospravijo stvari. Se pravi, ta dva planeta oziroma to dogajanje dejansko bi lahko botrovalo k temu, da se je začel tak trend oziroma tak izziv. Ja, ampak jaz bi še zmeri rada opozorila in povedala vsem poslušalcem, da če sta dva negativna planeta, tu ni vse slabo. Moramo pogledati tudi drugi zorni kot in poiskati res plus. Ne, kaj nas lahko naučista ta dva planeta? Zakaj se nam je to zgodilo v življenju? Kaj delam narobe, če nekaj ne štima? Tudi Jyotiš uči, dajmo pogledati drugi zorni kot, zato da gremo nad karto in da mi živimo nad tem. Potem nam bo ful lažje. Potem je lažje. Ja. Dejansko smo kot avatari, izstopimo iz programa. Sej, točno tu. Odlično. Evo, tele mehurčki. Pa zate, draga Tanja. Povej, kakšen bo mesec, ki je pred nami, oziroma v katerega smo že tako gledano zakorakali. Družaben mesec.
mesec, tudi za nekatere tudi mesec romanc. Mesec konja, jeklenega konja nas čaka. To pomeni, da so zelo visoke ambicije in zelo čvrste ideje, katerih se držimo na vso moč. Jekleni konj, to pomeni tako ambicijo, tako odločnost, ker konj je v elementu ognja. Junij, kot pa vemo, ne, je najmočnejše sonce, takrat sije, imamo ta poletni solstici. In ta ognjena energija nam vedno da ideje, wow. Jeklo, se pravi yang kovina, pa odločenost in fokus. Pa da tisto težo pol. Ja. Se pravi... Gremo, ustrelimo in letimo. Baby, I'm on fire! Odlično! Zaupala nam boš v nadrevanju tudi, kaj spremeniti v našem domu, kako kaj na kakšen način. Sicer pa čisto tako me zanima, ne? Vem, da Tanja to dela, ampak me zanima, če tudi vidve to delata, ne? Da, ker se spremeni letni čas, da date, ne vem, v dnevni sobi druge poštrčke, pa drugačen aranžma, ne samo, da se spremeni garderoba, ampak tudi sicer, okrasite kaj bolj tako poletno, morsko svoj dom? Definitivno vedno pospravim zimsko garderobo v en štuk niže, recimo, zamenjam. Ja. Tako je fino, da ob vsaki prelomnici zamenjamo garderobe, zamenjamo posteljnino, pač sledimo tem naravnim ciklom, recimo, ne? Aha. Kar čutaš, se to narava sama pove. Tina, tudi kaj spremeniš doma? Jaz delam bolj po občutku, kakor začutim, tako naredim. Sigurno pa bolj kakšne kristale si jaz. Bolj s kristali se igram, ne? Da zamenjam. Kar spet, kateri me pokliče, katerega začutim. Rože tudi, ma ponavadi grem kar na vrt, kar na travnikih nabrat. Tako, res bolj ful delam po občutku, ko tu so moji meseci, jaz junij, julij, avgust in september, tu so moji meseci, bolj ko je vroče, bolj uživam. Ja, hvala enako. Mislim, da se vse tukaj strinjamo, ne? Da je čas za to, da posrkamo in absorbiramo vso to vročino. Tanja, bi mogoče kar zdaj le tvoj odgovor k temu, je smiselno, da ne samo, da spremenimo garderobo, ampak spremenimo tudi energijo v prostoru s kakšnimi drugačnimi dodatki in podobno? Ja, absolutno. Celo nujno je, da sledimo ritmu narave. Ker s tem mi potegnemo tisto najboljše, kar nam da določeno obdobje. In če nam manjka element ognja, ja, gremo na sonce, ne zdaj seveda, da smo pražli, a ne, kar se rdela levo, desno, cel dan, ampak gremo na sonce zjutraj, ker ni tako močno. Kakšen sončni zahod, ni treba ob 12-ih pa obenih, a ne, se v peklin iskati. Skratka, izkoristimo ta element ognja, sploh tisti, ki ga veliko bolj potrebuje kot ostali. Recimo nekdo, ki je šibek element zemlje. Tisti rabi, ja, rabi kristale, rabi element ognja, ker mi vemo, ko ogen zakurimo, mi dobimo prah, zemljo, ne. Se pravi, ogen, element ognja podpira vse te šibke zemlje, ne po karakterju, po elementih. In slediti naravi, ne, to je nekaj najboljšega, ker res potegnemo tisto, kar potrebujemo v določenem trenutku. Če gledamo po feng shui razpredelnici, po področjih, kaj je, je zelo, zelo aktualen element ognja prav na zahodu. Tukaj nekako pritisne na odnose in na finance. In z elementom ognja mi podpremo finance, recimo, prižgemo svečko, tudi poleti, zakaj pa ne. Damo več, kakšen rdeč dodatek, luč. Podkurimo, da aktiviramo posel. Wow, odlične informacije, vse tri dame. Tale trenutek preverimo aktualne dogodke, tisti, ki prihajajo. Moram reči, da tudi za našo ekipo Klepet ob kavi bo mesec junij precej aktiven in jesen, ki prihaja, zelo, zelo drugačna. Letos smo namreč zaključevali oziroma zaključujemo peto sezono predvajanja. Kljub temu poletne oddaje bodo na sporedu na TV3, tako da jih boste lahko spremljali vsekakor še naprej sveže vsebine in pa tale trenutek preverimo torej, kaj se bo dogajalo. Ha ha ha.
Evo ga, ja, družaben mesec, no, pravi, da bo Tanja Glažar. Druga triada, kaj nam lahko zaupaš, Aleksandra Winkler-Drole, karmična diagnostičarka? Pozdravljeni. Sonce, vroče, med 11. in 20. bo, bi se reklo, v vseh pogledih toplo. Ljudje bojo hiteli nadoknaditi kakšno zimsko spanje, radi bi bili aktivni, se udeleževali, tudi zaslužili, uspeli. Se pravi, akcija, pogum. Tlele je treba paziti na pošteno igro, a ne, da ne gremo zato, ker nekaj hočemo s komovci tako malo, ne, mimo vrste. Da smo strpni, da ne gremo z glavo skozi zid in da pravi tudi, da je ljubezen tista, ki postavlja ravnotežje. Ne, se pravi, da ne pozabimo, da obstaja ljubezen v tem čudovitem mesecu. Ja pa i... Tina bo pa zdaj povedala, da ni nobenih mrkov, da je prost zrak in da lahko se sam imamo fajn pa uživamo. Ja, junija res, ja. Ampak julija bodo mrki. Okay. Tako da junij je super za uživati in tako, ampak že takoj drugi sedmi. Ne? Drugi sedmi je sončev mrk in potem je še 16. sedmi lunin mrk. Tako da ta dva dneva, recimo tam prvi, drugi, tretji sedmi, ni zdaj glih priporočljivo, da bi zdaj ne vem kakšne pogodbe sklepali, neke take, ki gre res za velike stvari. Ne? In potem tiskrat okoli 16. glih tako. Če se pa neka stvar vleče že, ne vem, da nekdo kupuje stanovanje že 3 leta in se dogovarja in ga gleda, pol ni problem. Tu se gre res, da nekdo dobi recimo 16. 7. pogodbo v službi in more tisti dan še dobi navodilo, takoj hitro podpiši. Aha. To bi bilo pa boljše, da reče, o, čakajte malo, lahko vzamem domov, pa bom drugi dan jo prinesel nazaj, da jo v miru prebere, samo tu. Da vmes dvakrat zadihamo, ne? Ja. Kot reče v stavek, ko se najbolj mudi, se usedi. Tako, znamenito. Tanja, prejšnje leto te nisem poslušala in sem odletela tja, kamor ne bi spela in sem imela en mesec potresov. V slabih 30 dneh sem doživela več kot 100 potresnih sunkov, med drugim tudi malo bolj take trde. In letos te bom pa poslušala. Super. Ja. Če bomo potovali, kam ja, kam ne? Dajmo pogledati v Feng Shui priročnik, tisti, ki ga je nabavil. Sicer v Feng Shui koledar vsak mesec napišem sproti, kam je priporočljivo potovati. Drugače pa v osnovi izogibajmo se smeri severo-zahod in to zadnji tretjini. To je tistih 15 stopinj tik pred severom. Kjere države so to? Zahodna Nemčija, delček Danske, če gledamo iz Ljubljane. Druga je pa ravno nasprotna smer in tu je jugovzhod 3, se pravi ravno kontra. Damo se enostavno na recimo Google zemljevid, center Ljubljana, gor kompas in pogledamo, kam gre ta diagonala. To sta res dve smeri, kateri imamo veter v prsa, ki se nam lahko tla stresajo ali pa tudi kakšen avion ne vzleti. Ker je veliko boljše kot kakšna druga posledica. Glede na to, da je konj zelo živahno bitje, junij mesec konja, da imamo v sebi zelo veliko samozaupanja, celo preveč, je v redu, da malce prisluhnemo tudi drugačnim vplivom in mnenjem. Da nismo toliko zavirvani vase, ker je kleni konj tako in nič drugače. To je neka neposlušnost. Dajmo se malo uloviti, ne? Kdaj smo neposlušni do energiji, da ne bo kaj ne fajn narobe, no? Ampak da ne bo čisto neskladno z nami. Kateri mesec v temu poletju, ki je pred nami, je tisti mesec, ki rečemo, dost imam vsega, zdaj bom pa takole. Julij. Julij? Ja, lahko. Vse mrki, ne, mrki so glih zaradi tega, da se malo sedemo in zadihamo. Ja. Julij, ti se strinjaš, kakšna je tvoja zadnja triada? Ja, jaz moram malo zakomplicirati in bom rekla, kakor za koga. Ja. Kako bi rekla, mimo vseh neviht, točim poplav, eden ne čuti nič, drug mu pa hišo odnese, a ne? Mislim, a se razumemo, en sosed mimo zdraven ne trpi nič, drugi zadi zraven pa ostane brez vsega. Tako da nič ne prizadene vsih,
ne mrki, ne retrograde. In tudi recimo juni zadnja triada je super za počivati ali pa za pohajati ali pa za iskati ljubezen okrog po plaži, se pravi od 21 do 30 junija, ker je močna Venera, boginja ljubezen. Jaz sem si zdaj le predstavljala eno žensko, kako hodimo. Išče se ljubezen. Išče se ljubezen, išče se ljubezen. Tako delamo ženske, oddajamo svoje feromone in dobesedno samci tako kupržva le to zavohajo. Ja. Hočeš, nočeš, če rabiš, ja, telo oddaja. In zgleda, da takrat, ko deluje Venera, recimo ja, to bo po mojih telih, a nekaj rečem šukra, delam po tibetansko-indijskem sistemu, bo ravno tlele ful močna, od 21. do 30. junija. Se pravi, takrat bomo oddajale vonjave, ki bodo privabile samce. Če bomo rabili samce. Ja, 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 recimo. Ali pa dodatne samce. Tako, lahko tudi nehote, katera, če ima močne hormone. Aha, ja. Okej. Okay. Avanture pol ta mesec. Ja, ja, bojo konc meseca, mislim, v sredini bo lahko še tisto razum delal, konc meseca že popusti, Venera je uživačica, ne? Ona rada dobro je, dosti pohaja, nima mire, ne more reči stop, dost imam, grem domov, lahko je tudi preveč, se pravim, pojedine hrane, druženja, seksualne razuzdanosti, lahko se od enih super odnosov sprevrže kar, da gre že čez mero, ne, zdravega okusa, se pravi skok čez plot. Ja, poletje, vse je mogoče torej. Vse to, ja. Najlepša hvala, hvala, drage dame, zdaj le bomo pa takole naredile. Malo nazaj se dejte stoli, pa da sprobate tole funkcijo. Meni se zdi, da je kar vredo. A moja, mojega tudi ima? Ja, veš, da ima. Sam pazi. Ja. Ups, ja. Juli, tukaj sem. No, skratka, lepo poletje. Yeah. Čau. Čau. Če pokličete naše svetovalke, vam bodo lahko povedali točno, kaj vam priporočajo glede na vaše želje, glede na vaše težave, ki jih mogoče imate.